Hej, jag sam Ana in spetti maham iz svoje guda fuda kuhinje. Režji ful pogrešam poletje, ampak tudi jesen ima svoje prednosti. Pisani gozdovi, topli poloveri in božanske jesenske sladice. Danes vam bom predstavila recept za sadni krambel. Jaz mu rečem kar jesenski drobljenček. Hvaležna vsem, ki spremljate moje videe, tako da imam za vse, ki boste ta video pogledali do konca, eno polušno presenečenje. Prva stvar je, da tole hruško in jabolko olupimo in narežemo na koščke. Lahko sta tudi dve jabolki in ena hruška, lahko je obratno, lahko je katerokoli drugo sadje, važno je, da je za okrog 300 g sadja. Potrebujemo še sok limete, ki ga prelijemo čez sadje. Dodamo žlico javorjevega sirupa, žličko cimeta, potem pa vse skupaj dobro premešamo in nadevamo v pekač ali pa takole ponvico. Za nadaljevanje potrebujemo tole večjo posodo, v katero vržemo vse ostale sestavine. 60 g usenih kosmičev, 2 žlici agavinega sirupa, 45 g mletih indijskih oreščkov, 30 g mletih lešnikov, žlička pecilnega praška, 20 g brezglutenske moke, 1 žličko vaniljevega sladkorja in za zaključek še 50 g masla ghee. Ste že kdaj slišali za to? Na, pojem! O, hvala! Gijo rečejo tudi kulinarično zlato, ker je res vsestranska sestavina. Ker gre za prekuhano maslo, je rok uporabe skoraj neomejen. Je brez laktoze, v tem času ga lahko uporabimo tudi kot mazilo za razpokane ustnice. Ok, gremo nazaj k receptu. Vse sestavine zdaj dobro premešamo z električnim mešalnikom. Zmes nadevamo v ponvico in jo žlico pritisnemo ob dno. Pečemo pol ure na 180 stopinj Celzija. Ta čas, ko čakamo, da se drobljenček speče, napiši spodaj v komentarje, katero sadje bi po tvojem mnenju najbolj pasalo v tole ponvico, dodaj hashtag slasti petek in tadam! Si v žrebanju za Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Tako, jesenski drobljenček je pečen. Fino je, da počakamo, da se malo ohladi in ga potem postrežemo s sladoledom, smetano in konopljenim medom. Tole je res božansko diši. Še en Guda Fooda recept na Lidlovem YouTube kanalu. Če ti je bil video všeč, stisni like. Če bi radi videli pa še več videov, se pa naročite na Lidlov kanal, tule spodaj in se vidimo naslednji mesec. Čau!